Spoštovani prijatelji Taloma, lepo pozdravljeni. Moje ime je Marko Drobnič in sem predsednik uprave podjetja. Letos pri nas v tovarni praznujemo 66 let, odkar je začel Talom z svojo proizvodnjo. Na leto 1954 nas spominja tudi tale ploščica iz aluminija, ki pa za vse ni nas samo spomin, ampak en velik opomin in močna zaveza, da nadgrajujemo vse, kar so ustvarile generacije pred nami. Ob tovarniškem prazniku smo vas vsako leto vedno znova povabili k nam v tovarno, da vam pokažemo svojo proizvodnjo. Letos nam je žal epidemija koronavirusa to preprečila. Ni pa nam preprečila, da vam omogočimo en video sprehod po tovarni in vam pokažemo svoje dosežke, na katere smo talomovci upravičeno ponosni. Zato dobrodošli med nami. Ja, to je danes naša nova realnost. Dosledno samozaščitno ravnanje je tisto, ki v prvi meri ohranja naše zdravje. In samo zdravi bomo lahko ohranili neprekinjen proces proizvodnje in s tem tudi naša delovna mesta. Sicer pa nam zdravje in skrb za zdravje v Talomu nikoli ni bila tuja. Že več kot 20 leti pod sloganom Zdravo Talom dosledno izvajamo aktivnosti za preventivo naših zaposlenih. Ponosen sem na svoje sodelavce, saj letos v leto izrednih razmer uspešno premagujemo tudi epidemijo koronavirusa. Te razmere, izredne razmere in pa velika dinamika ter nepredvidljivost, ki nam jo povzročajo naši trgi in panoga, v kateri delujemo, nas pa vseeno ne ostavlja pred našimi cilji. Večino jih bomo letos realizirali na vkljub razmeram, v katerih smo se znašli, tako na področju drogov, rondelic, ulitkov in izparilnikov. Smo pa se morali prilagoditi z proizvodnjo v elektrolizi na polovico njene zmogljivosti, zaustavili smo pa tudi proizvodnjo livarskih zlitin. Poraba aluminija v svetu raste, predvsem zaradi njegovih trajnostnih lastnosti. Zato boste Talomu aluminij še naprej srečevali, tako v avtomobilih, motociklih, hladilnikih, stavbah, posodi in embalaži. Vse bo vsod tam, kjer zaradi svojih izjemnih lastnosti nadomešča druge materiale. Talom pa seveda ni samo aluminij. Talom smo predvsem ljudje. 1450 nas je, ki ustvarjamo podobo tega podjetja danes. Zato sedaj predajam besedo svojim sodelavcem, ki vas bodo popeljali po proizvodnji v aluminiju, livarni, rondelicah, ulitkih in izparilnikih. Verjamem, da boste med video s prehodom vsaj malo podoživeli utrip Taloma. Vseh delov naše tovarne vam sicer ne bomo uspeli pokazati, vendar pa k uspešnosti proizvodnih enot pomembno prispevajo tudi vse storitvene enote in službe. Prezreti pa ne gre tudi prispevkov Vitala, Vargasala in Ekotala. Ostanite zdravi, spoštovani prijatelji Taloma. Naj to ne bo floskula današnjih dni, ampak dejansko moja srčna in iskrena želja. Želim si, da se ob 67. tovarniškem prazniku ponovno srečamo tukaj pri nas v Talomu, in se skupaj drug z drugim tudi po njem sprehodimo. Srečno! Dobrodošli v poslovne enote Alumini, kjer že od 21. novembra 1954 proizvajamo elektrolizni aluminij in anode. Z nenehnim razvojem in izboljšavami se uvrščamo v sam svetovni vrh proizvajalcev primarnega aluminija.
Naša proizvodnja je organizirana v štirih enotah. Elektroliza, proizvodnja anod, sestavljalnica anod in katodnih kompletov ter vzdrževanje. Proizvodnja primarnega aluminija poteka v elektroliznih celicah. Za elektrolizni proces je treba v sistem elektrolizne celice dovajati močan enosmerni električni tok, ki teče iz smeri ogljikovih anod proti katodi, ki jo predstavlja staljeni aluminij. Med elektroliznim procesom v staljenem elektrolitu pri temperaturi okoli 950 stopinj Celzija pride pod vplivom napetosti do razkroja glinice na aluminij in kisik. Aluminij se v tekočem stanju zaradi svoje specifične teže nabira na dnu elektrolizne celice. Kisik pa reagira z ogljikom iz anode. Proces proizvodnje aluminija poteka kontinuirano, saj se glinica dodaja v elektrolizno celico s pomočjo avtomatsko vodenih dozirnih prebijalnih enot. Za proizvodnjo ene tone aluminija je treba v sistem dodati 2 toni glinice. Zaradi reakcije med kisikom in ogljikom pa se v procesu porabi tudi približno 500 kg ogljikovih anod, ki jih je treba menjati vsakih 24 do 28 dni. Dimne pline, nastale v procesu, pred izpustom v okolje, s filtracijo očistimo pod zakonsko predpisane vrednosti. Proizvedeni aluminij se iz talomovih elektroliznih celic vsakih 32 ur s črpalnim loncem s pomočjo podlaka prečrpa v transportne lonce in se še vroč pri temperaturi okrog 850 stopinj Celzija transportira v poslovni enoti Rondeljice in Livarna. V Talomu smo drugi na svetu. Po specifični porabi električne energije na tono proizvedenega aluminija in prvi v tokovnih izkoristkih in življenjski dobi elektroliznih celic. Vse skupaj je plod vseh naših zaposlenih, nenehnega izboljševanja in pa trajnostnega razvoja. V zadnjem času veliko pozornosti tudi posvečamo prodaji ogljikovih materialov in storitev na zunanjem trgu. Pozdravljeni, spoštovani video obiskovalci tovarne. Sem Marjan Krošl, direktor poslovne enote Livarna. V Livarni pretalimo vedno več sekundarnega oziroma odpadnega aluminija in tako uresničujemo poslanstvo trajnega krožnega gospodarstva. To pomeni, da izdelke po koncu življenjske dobe pretopimo kot odpadni aluminij in njega uporabimo za izdelavo novih izdelkov, iz katerih na to naši kupci izdelajo končne proizvode. V Livarni trenutno izdelujemo gnetne zlitine v obliki aluminijastih drogov, ki se uporabljajo zlasti v gradbeništvu za izdelavo profilov za stavbno pohištvo, nosilne konstrukcije in podobno. Surovine za proizvodnjo naših drogov so primarni ali elektrolizni aluminij, procesni ali odpadni aluminij iz proizvodnega procesa, iz leta v leto pa narašča tudi uporaba sekundarnega aluminija različnih vrst, ki mu dodajemo zlitinske dodatke ter mu tako izboljšamo livne in mehanske lastnosti. Pa si poglejmo, kako pri nas lijemo drogove. Najprej pripravimo ustrezno zlitino. Za drogove uporabljamo elektrolizni, procesni in odpadni aluminij. Drogove lijemo na vertikalnem livnem stroju. Najpomembnejši element livnega stroja je livna miza s kokilami za proizvodnjo različnih premerov drogov. Livna miza se med litjem pomika do 8 metrov globoko. Ko so drogovi vliti, jih z mostnim žerjavom dvignemo iz livne jame in toplotno obdelamo še v homogenizacijski peči. S homogenizacijo spremenimo mikrostrukturo materiala in tako izboljšamo preoblikovalne lastnosti drogov. Naša glavna razvojna poudarka v prihodnje bosta na osvajanju novih zlitin za proizvodnjo nestandardnih drogov. Sodelavci iz poslovne enote Rondeljice pa bomo sodelovali pri razvoju zlitin na osnovi uporabe odpadnega aluminija. Thank you.
Pozdravljeni, sem Tomaž Godicelj, direktor poslovne enote Rondelice, kjer izdelujemo rondice in rondele. Naši kupci uporabijo rondice kot vhodno surovino za proizvodnjo tlačnih dos in tub, za farmacevtsko, prehrambeno in kozmetično industrijo. Rondele pa se ugrajujejo v dna nerjavnih posod. Že četrto leto zapored smo največji proizvajalec rondelic v Evropi, saj pokrivamo več kot 22% potreb na evropskem trgu. Smo prvi in doslej edini proizvajalec rondelic v Evropi, ki na trgu ponuja rondelice, ki so v celoti izdelane iz odpadnega aluminija. To je še en pomemben korak Taloma na poti k trajnostni in zeleni prihodnosti. Pa si poglejmo, kako v Talomu iz aluminija izdelujemo rondelice, ki jih v obliki tub ali del sprejev dnevno srečujete na trgovskih policah in doma. Proizvodni proces začnemo s pripravo taline. Peč založimo s procesnim aluminijem, ingoti oziroma hlebčki in z elektroliznim aluminijem. Sledi litje ozkega traku ustrezne debeline, ta faza sodi med ulivno-valjarniške postopke. Talina teče iz livnega kanala v prostor med neskončnim jeklenim trakom in vodno-hlajenim kolesom. Jekleni trak in livno kolo ohladimo z vodo, da se talina počasi ohlaja in strdi. Vroči trak potuje iz livnega kolesa proti topli valjarni, kjer s emulzijo preprečujemo lepljenje traku na valje. Trak nato navijemo v kolut in ga postavimo v skladišče. Tam se ohladi, ohlajenega pa potem s konzolnim dvigalom transportiramo na odvijalnik. Nato gre trak skozi ravnalni stroj, da se zravna in po uvajalni progi potuje na izsekovalni avtomat. Vsaka linija je opremljena z robotsko celico in tehnico, ki stehta izsekane rondelice. Ko se doseže ustrezna teža, se loput odpre in rondelice padajo v žarilno posodo. Rondelice toplotno obdelamo pri temperaturi 500 stopinj Celzija. V procesu toplotne obdelave z površine rondelic izklapi olje, ki ga uporabljamo kot mazivo pri izsekovanju. Rondelice pa se zmehčajo na predpisane mehanske lastnosti. Skladno zahtevami kupca sledi še površinska obdelava rondelic, kar pomeni, da jih bodisi peskamo, bodisi vibriramo, bodisi bobnamo. Tako obdelane rondelice zapakiramo in pripravljene počakajo na transport k kupcu. Talomova tovarna rondelic je najmodernejša in najbolj razvojno usmerjena tovarna rondelic na svetu. Z razvojem rondelic iz novih zlitin in z razvojem rondelic izdelanih iz odpadnega aluminija smo naredili pomemben korak, ki nam odpira nove priložnosti na trgu in krepi blagovno znamko Talom. Pozdravljeni, spoštovani video obiskovalci tovarne. Sem Avguš Šibila, direktor poslovne enote v Litki. Naša enota zaposluje več kot 450 sodelavcev in vsi skupaj obvladujemo celoten proces proizvodnje aluminijastih ulitkov. Od tridimenzionalnega modela do velikoserijske proizvodnje. Z načrtnim razvojem dejavnosti, pospešenim investiranjem in intenzivnim zaposlovanjem smo se v zadnjih letih razvili v enega največjih proizvajalcev mehansko obdelanih ulitkov v Sloveniji. Kupcem ponujamo tri različne tehnologije litja aluminija. Številne oblike površinske in termične obdelave, najzahtevnejše postopke, mehanske obdelave in sestavo zahtevnih sklopov. V Talomu lahko kupcem glede na zahtevane mehanske lastnosti ulitkov ponudimo gravitacijsko kokilno litje ter nizkotlačno ali visokotlačno litje. Slednje je namenjeno velikoserijski proizvodnji. Po litju je na vrsti finalizacija, površinska, termična in CNC mehanska obdelava kosa. Nekatere ulitke je pred pakiranjem treba še sestaviti. Zadnji operaciji v procesu sta skladiščenje in logistika. Obvladovanje kakovosti procesa in zahtev za izdelek je poglavitni cilj vseh naših aktivnosti. Zato za kakovost naših izdelkov skrbimo v vseh fazah, od načrtovanja in proizvodnje do odpreme. Sistemom avtokontrole zagotavljamo, da so morebitne napake pravočasno odkrite in takoj tudi odpravljene. Z informacijsko podporo v realnem času pa obvladujemo tehnološki in kontrolni proces v proizvodnji.
Tantalumu proizvajamo aluminijaste ulitke in posamezne sklope tako za OEM-e kot za TIR 1 proizvajalce. Naši največji kupci so koncerni Bosch Thermotechnology, Robert Bosch, KTM, VW, Samsung, Kaeser, Doppelmayr, THK, Wabco, Vibracoustic, Scania in drugi. Kupci prihajajo iz različnih industrijskih panog. Prevladujejo pa transportna in toplotna tehnika, strojegradnja in elektroindustrija. Naši kupci so mednarodno uveljavljeni koncerni, ki so vodilni v svojih panogah in na teh področjih postavljajo standarde. Naša strategija je kupcem nenehno ponujati nove rešitve, ki pripomorejo k izboljševanju njihove in posledično tudi naše konkurenčnosti. S trdim delom, z razvojem lastnega znanja in kompetenc in v sodelovanju s kupci bomo do leta 2025, ko bomo praznovali 20. obletnico sodelovanja, postali ena najboljših in najuspešnejših livarn aluminijastih ulitkov v tem delu Evrope. Pozdravljeni, moje ime je Rajko Habjanič, sem direktor družbe Talum Izparilniki, kjer že 40 let proizvajamo uparjalne plošče, katere proizvajalci bele tehnike vgrajujejo v hladilnike in zmrzovalnike. V zadnjem času intenzivno delamo na razvoju novih izdelkov, ki jih na trgu ponujamo pod blagovno znamko HitraPlates. V okviru naše dejavnosti deluje tudi obrat Storal, ki proizvaja leseno embalažo in izvaja mizarske storitve za lastne potrebe in za potrebe skupine Talum. Ponudbo smo do danes razširili še na proizvodnjo Roll Bond toplotnih prenosnikov za hibridne fotonapetostne module in druge solarne sprejemnike ter Roll Bond toplotnih prenosnikov za hlajenje baterij v električnih in hibridnih vozilih. Naši toplotni prenosniki se vgrajujejo v toplotne črpalke za gretje vode v gospodinstvih, prisotni pa smo tudi na področju gradbeništva, saj se naši toplotni prenosniki uporabljajo kot sevalne plohče za ogrevanje in hlajenje ali kot sprejemniki odpadne toplote iz izpustov plinov in par v komercialnih kuhinjah. Pa poglejmo, kako iz aluminijastega traku nastane uparjalnik, ki je vgrajen v vaš hladilnik ali zamrzovalnik in poskrbi, da vaše pivo ostane hladno in sladoled globoko zamrzni. Vse skupaj se začne z naročilom kupca, ki nam pošlje svoj načrt ali pa ga mi pripravimo po njegovih zahtevah. V načrtu je definiran kanalski sistem toplotnega prenosnika, določeni so priključki in druge pomembne karakteristike. Sliko kanalskega sistema obdelamo z računalniškim programom in na osnovi te slike izdelamo sito za sitotisk. Tako pripravljen kanalski sistem natisnemo na trak. Tiskalna barva je grafitna pasta, ki na natisnenih mestih kanalov preprečuje spajanje obeh trakov v enoten valjenec. Široki trak za našo proizvodnjo ulivajo sodelavci v poslovni enoti Livarna. Na liniji za valjenje dva aluminijasta trakova zlepimo v dvoslojno plohčo. Z rekristalizacijskim žarenjem v komorni peči se kristalna zrna, ki zaradi postopka valjenja postanejo dolga in razvlečena, ponovno formirajo v obliko, ki omogoča nadaljno predelavo. Sledi napihovanje, ki poteka na avtomatiziranih napihovalnih linijah. Te so sestavljene iz hidravličnega preoblikovalnika, manipulacijske mize in robota za zalaganje in odnašanje izdelkov z manipulacijske mize. Ko je toplotni prenosnik napihnjen, ga razrežemo na končne dimenzije, mu po potrebi dodamo cevne priključke, dvoslojno lepilno folijo, preverimo tesnost in notranjo čistost ter pripravimo za dostavo k naročniku. V družbi Talum Izparilniki se v zadnjem času ukvarjamo z novimi materiali in z preoblikovanjem proizvodnje za izdelke z višjo stopnjo dodelave. Pomembno je poudariti, da so naši izdelki namenjeni zmanjševanju splošne porabe energije, saj zaradi nizke teže in odlične toplotne prevodnosti omogočajo najvišje izkoristke naprav, v katere so vgrajeni.